Dober dan, jaz pa kličem zaradi tega mikserja. Nekaj zajebava, pa noče delati normalno. Joj, to je pa res nerodno. Glejte, takole je, lahko nam ga pošljete in ga popravimo, to vas bo stalo tam nekje 10-20 evrov. Ali pa vam pošljem navodila in ga poskušate sami popraviti. Ja, a res? Ja, to je bilo pa res odlično. Pošljite mi potem ta navodila, pa se lotim zadeve. Ni problema, gospod. Evo, vam že pošiljam. Halo. Jaz kličem spet zaradi mojega mikserja. Zdaj sem ga začel nekaj popravljati, pa se sploh noče več prežgati. Joj, sočustvujem z vami, gospod, ker to bo zdaj res še dražje popravilo. Vsaj 40-50 evrov vas bo stalo. Lahko pa vam, če želite, pošljem barvni priročnik, kjer je vse podrobno opisano in lahko še vedno sami popravite zadevo. Aha, ja, to bi bilo pa res v pomoč, da malce bolj nazorno vidim, kaj bi bilo potrebno narediti. Dejte potem poslati ta dodatna navodila. Seveda, gospod, veseljem vam pomagam. Ja, halo, glede popravila miksera kličem, spet. Stvar je popolnoma nehala delati. Pa vsakič, ko se ga dotaknem, elektrika strese. Pa čeprav sploh ni priključen na elektriko. Oh, groza, gospod. To je pa zdaj že res zelo slabo. Popravilo vas bo stalo vsaj 100 evrov. Ampak, če želite, vam lahko pošljem en fantastičen spletni video, v katerem je potanko opisano, kako se lotiti zadeve in jo popraviti in lahko morda še vedno poskusite. Ja, gospa, to bi bilo pa res čudovito. Ampak, gospa, dajte mi povedati, no? A veš še vede, vi takole prijazno pomagate vsem strankam, namesto da bi zaračunali za takšno popravilo? Ja, seveda. Naš šef to še spodbuja. Pravi, da več kot ljudje poskušajo sami popraviti, več na koncu mi zaslužimo z dejanskim popravilom. Kdaj vam pa lahko prinesem svoj mikser?